Dobrodošli, bratje in sestre. Tokratni live bo v slovenščini, v slovenskem jeziku. Pojavila se mi je namreč potreba, da to naredim, zato da bi poudaril pomembnost teksta, ki ga bom sproti prevajal, ker nekateri ste šli na Google prevajalnik in to je katastrofa tam. Danila Končar, dobrodošla, nastavi. Tamo sam ti napisal, treba se oterasiti svih strahova i onda ćeš imati pristup na Atlantidu. Evo, toliko od mene, sestro, glavo gore. Tako da sem se odločil, da bom sproti to prevajal, prevod ne bo sicer perfekten, ampak pomembno je, da vsi dojamete, za kaj gre. Začel bom tako. New Age religija je najhujša religija 21. stoletja. Nobena religija in njene sekte niso naredile toliko škode človeku, raziskovalcu oziroma iskalcu tega, kar je res, kot prav New Age in prepričanja New Age so zakodirana v skoraj vsakem iskalcu tega, kar je res, ki je iskal zunaj sebe. Redko kdo ni zmanipuliran in zaveden strani New Age religije. New Age religijo so pa ustvarile varnostno obveščevalne sile Koščejev oziroma Hazarske mafije oziroma Anglosaksoncev. Tako da tisti, ki imate dovolj inteligence in dovolj previdnosti, imate idealno priliko, da dobro prevetrite vse tekste, ki so v angleščini, vse knjige, ki so v angleščini, ki se tičejo duhovnosti, kajti to je edini način, da vi sami spoznate, a ste bili, pa koliko ste bili, a niste bili zmanipulirani. Razni kjuji, beli šeširi, pičke materine itd. Vse to spada pod New Age. New Age je nevaren zaradi tega, ker se pridržuje in od vas pričakuje, da boste popolnoma pasivni in da boste postali vodeni. Zato, ko je recimo propaganda Trust the Plan, zaupaj planu, pa to ni nič drugega kot copy-paste tega, kar se je naredilo v Sovjetski zvezi pred tem, ko je na vlado prispel Stalin, ki je poklal, pobil večino Slovanov in dobrih ljudi v sami Sovjetski zvezi. Končali so v gulagu. Še enkrat bom povedal to, kar stalno ponavljam. Vsak je zase sam odgovoren. In vsak od nas ima svoje notranje vodstvo. Ne rabi nobenega zunanjega vodstva. In to je osnova, da vstopi vase, da spozna samega sebe. S tem spozna cel svet. Kdorkoli se ukvarja zunanjim svetom, je na napačni poti oziroma ne more trditi, da je duhoven, lahko pa zunanji svet opazuje kot manifestacijo svoje notranjosti in vkolikor v zunanjem svetu ni ničesar takega, kar bi njega samega spravljalo iz tira, mu ustvarjalo nelagodja itd., potem lahko tak posameznik trdi, da je čist. Toliko o tem. Bravo, super Goga Art. Gremo naprej.
s proti bom prevajal tekst, in ta live bom dal na objavo, še za nenada orientacija, danes je, kaj je danes, četrtek, 6. aprila, ura je 15.44. Sprememba polov zemlje in bodočnost bele rase. Pred kratkim so v mnogih krajih sveta so se v mnogih delih sveta pričeli pojavljati neobičajni svetlobni stolpi. Stolpi svetlobe od neba do tal, ki so jih ljudje fotografirali in objavljali na internetu, od Amerike, Kanade, Norveške, Kitajske, Rusije in tako naprej. To bi lahko bil eden od znakov približevanja spremembe geografskih polov Zemlje. Jaz bom tukaj dodal svoje geomagnetnih polov Zemlje, ne samo geografskih. Hipotezo o živi Zemlji je dokazala ekspedicija na čelo s priznanim geofizikom in veteranom vojne špionaže Igorjem Nikolajevičem Janickim. Kasneje so vse to potrdili v Inštitutu zemeljskega magnetizma, ionosfere in širjenja radiovalov Nikolaj Vasiljevič Puškov Ruske akademije znanosti. Razveseljuje nas dejstvo, da se bo krenilo v obnavljanje objekta SG3. To je kolska svrhgloboka vrtina. Kot inicijatorji so seveda v ospredje stopili Geološki inštitut Kolskega znanstvenega centra Ruske akademije znanosti, znanstveno-proizvodni center NEDRA, Ruskega državnega geološkega holdinga Rosgeologija in znanstveno-proizvodni center Kolska svrh Duboka. Bom kar direktno prebral. Raziskovanje Ernsta Rifgatoviča Muldaševa, doktorja medicinskih znanosti, profesorja in na svetovnem nivoju znanega kirurga, oftalmologa, generalnega direktorja Vseruskega centra očne in plastične kirurgije Ministrstva za zdravje Ruske federacije in UFI, to je glavno mesto republike Baškortostan ali Baškirija, pokazalo se je, da je tako imenovana kula, kak to prevest, ne? Tako imenovani stolp, hudičev stolp, evo, tako on prevedo, ne? Na jeziku indijancem stolp slabih bogov v državi Wyomingu v Ameriki. Nacionalni spomenik je razglašen kot tak strani Roosevelta. To je kraj bodočega severnega tečaja ali severnega pola. To pomeni, da se bo tja premestila os Zemlje. Imate, tu bom še dodal svoje zraven komentarje, imate v Koranu napisano, da tisti dan, ko bo sonce ušlo na zahodu, ne bo več možno, da se pokesamo in nobene molitve ne bodo upoštevane. Upam, da je to vsem jasno.
To su rezultati njegove zadnje znanstvene ekspedicije u Tibetu, no, tko bom prevedo. Višina tibetske planine Kailash, ki je znana tudi pod imenom planina svastike, v bistvu je to center sveta, ampak pustimo to, mnogi ste, ki ste me sledili, a ne, sem vas mentalno peljal v Kailaš, kar ste doživeli, ne? Gremo naprej. Ostali pa pač ste prikrajšani, zato mi je žal. Ne? Vi ste priče tega, kar jaz govorim. In višina Kailaša je 6666 metrov. Prav tako se govori o meritvah 6638 in 6714 metrov, se pravi, to je vse relativno, ne? Ampak se bomo zadržali na prvotnem zaradi sledečih meritev. Sprovajanje meridijanov od Kailaša do piramid v Egiptu in podaljševanje linije vodi do Rapa Nuija. To so oni otoki, na katerih so znanstvene strani nepojasnjene, ne? Nepojasnjeni veliki kamniti bloki velikanov. Ne? Upam, da ste to vsi videli. Ne? Se pravi, vekolikor mi vizualiziramo meridijan od Kailaša do piramid v Egiptu, ne? Vidimo, ne? Da se na tej liniji do Paranuija nahajajo piramide Inkov. Še bolj interesantno je to, ker je razdalja od Kailaša do Stonehengea točno 6666 metrov. Potem od planine Kailaš do skrajne točke hemisfere severnega pola razdalja je točno 6666 metrov oziroma kilometrov. Do južnega pola pa dvakrat toliko, dvakrat 6666 kilometrov. To je dokaz, da je planina Kailaš direktno povezana z glavnimi piramidami Zemlje in drugimi ključnimi objekti tako imenovanega sistema starodavnih monumentarnih konstrukcij. Ni slučajno, a ne nerbe, to je nacistično društvo za proučevanje stare germanske zgodovine in nasledstva prednikov, na Altaju iskal popek Zemlje, torej geomagnetno cono, ki je sistem gravitacijskih elektromagnetnih polov. A v Volgogradu, takratnem Stalingradu, okrog Mamajevog kurgana, to je, se pravi, so iskali akupunkturno točko Zemlje. Celo vikend hiša od Putina se nahaja na obali altajske reke Katunj. V prevodu z altajskega jezika Kadin, gospa, gospodična, oziroma kako se temu reče, gospodinja, domačica. Na teritoriji
tako imenovanega belovodja. Tisti, ki ste brali vede, veste, zakaj gre. Nobenega dvoma ni, da je preko oceanskim elitam to jasno, ker že pakirajo kovčke in se izseljujejo v Južno Ameriko, še posebej v Brazil. Jaz se bom tukaj zaustavil, pa bom dodal svoje zraven. Slovenija se bo nahajala, in to se bo hitro zgodilo, to ne bo dolgo trajalo, Slovenija se bo nahajala na takem področju, se pravi, za Balkan ni nobene nevarnosti, za Helm. Tisti, ki pa živite v Kanadi in Ameriki, čim prej pridite nazaj domov. Pa ni važno, a ste Srbi, a ste Hrvati, a ste Slovenci, to sploh ni važno, kajti kompletna Amerika bo pod večnim ledom in snegom do naslednje dobe. Se pravi, v Wyomingu bo severni tečaj. Tako da je to že znanstveno potrjeno in dokazano, a ne? To ni nobena slutnja ali pa neko bluzenje po oblakih. Tako da vedite, da bomo mi tukaj dobro skozi prišli, tisti, ki preživimo, upam, da bom jaz tudi zraven, nisem siguren. Niti v to nisem siguren, da se bom zjutraj zbudil, ne moreš biti v to siguren, ni variante. Tako da bomo tukaj imeli klimo takšno, kot je sedaj v Dalmaciji, bratje in sestre. V Sloveniji bo klima takšna, kot je sedaj v Dalmaciji. V Makedoniji, Srbiji, Črni gori bo in na Hrvaškem bo veliko topleje, kot je bilo sedaj, ko je severni tečaj tam, kjer je. Se pravi na ozemlju nekdanje D-A-A-R-I-E. Gremo naprej. O, Bože moj. Prejšnja raziskovanja Inštituta dinamike geosfer Ruske akademije znanosti na bazi znanstvenega sveta RAN za fiziko solarno-zemeljskih odnosov Sonce-Zemlja so pokazala, da se je v 150 letih magnetnega polja Zemlje sam magnetizem zmanjšal za 10%. V tem času je severni magnetni tečaj ali pol spremenil svojo lego 685 mil na Arktiku. V prejšnjem stoletju se je hitrost premeščanja magnetnih polov povečala v primerjavi s predhodnimi 4 stoletji. Po zaslugi Stalina in Beriji je bila organizirana visoko široka zračna ekspedicija Sever 2, na čigaršnjem čelu je bil general major avijacije Aleksander Aleksejevič Kuznjecov, načelnik glavne uprave Severnega morskega toka, Glavsev Morput, pri svetu ministrstva oziroma ministrov nekdanje Sovjetske zveze, a v sestavu so bili vsi pomembni sovjetski polarni raziskovalci. V Sibiriji bo zopet subtropska klima,
tako kot v davnih časih. In to bo naravni fenomen, ne pa umeten, kot so ga planirali sovjetski inženiri, ki so predlagali, da se vodi delijo. Tako da med Tihim in Severnim oceanom izgradijo gigantsko konstrukcijo zaradi izboljšanja klime Sibirije in visokega severa. Tako da bo vse do vsega prišlo na naravni način, v skladu z kozmičnimi dogajanji, ki so ciklična. Putin dobro pozna skrivnost koledarja Majev. Sam Vladimir Vladimirovič se je rodil pod znakom EP. Leta 2012 ni bilo konca sveta, kot so seveda ne, New Ageri in idioti najavljali, ne, ve se zakaj, ne, ja. Ampak obratno, to je bil vhod v novo dobo razvoja človeštva. Se pravi, planeta našega sončnega sistema in postrojile so se v linijo, vse je postrojeno v linijo usmerjeno na mlečno stezo. V zodiakalnem sistemu je to prehod iz epohe rib v epoho vodnarja. Stara znanja, popolnoma detaljno, jasno in razumljivo dokazujejo sodobne poglede na ustrojstvo tega sveta. Maje so za seboj pustile Colkin. V prevodu z jezika Majev to je račun dni. Koledar s harmoničnim sistemom, se pravi matrico, računanja 13 proti 20. Osnovna enota je številka 13. To je glavni koeficient, konstanta harmoničnega sistema, ki formulira strukturo Colkina, ki je sestavljen od 260 elementov. Tu bom je svoje še dodal zraven. Mesecev v letu je 13, vsak mesec je dolg 28 dni in to je pravi koledar. Ostalo je satanistični koledar, ki ni popoln, pa zato imamo vsako leto sranja, ne? Se pravi, to je umetni koledar, koledar, po katerem živimo, namenoma ustvarjen tako, da smo zmedeni, da ne vemo, katero leto je, kateri dan je. Po naravnem, ne? Se pravi, da smo oddvojeni od naravnega ciklusa, naravne ure, naravnega koledarja. Majevski koledar je bil naravni koledar. Koledar, ki ga mi uporabljamo, je satanistični. Zato imate prestopna leta, pa imate februarja 28 dni, pa take neumnosti. Pol vas pa jebejo še s tem, ko je, ja, zdaj je poletna ura, zdaj je pa zimska ura. Evo, da to argumentiram, vprašajte se, katerega leta smo mi zdaj? A smo tega leta, za katero mislimo in so nas prepričali, da je to leto, ali nismo? Potem boste razumeli svojo zmedo in svojo odtujenost, tako od sebe, kako od svoje narave in od narave same. Kajti človek je samo del matere narave, pa nič drugega ni človek. Gremo naprej. Število 260 je proizvod dveh števil kompletnega sistema. 260 je 13 krat 20. Časovni ciklus je sestavljen iz 13 baktunov. To so sekundarne frekvence svetlobe.
Leto 7531 Marija Bencak je po srpskem, starosrpskem koledarju, ki se je začel z podpisom premirja iz časov, ko je bila velika vojna končana med Kitajsko in Slovenijo. Takrat je se je začelo to. Sedaj imamo pa po Kristusu, a dokazi obstajajo, da je bil Kristus, tako imenovani, rojen šele 1500 in ne vem katerega leta. Jaz bi samo želel, da vi dojamete veličino tega teksta, ki je osnova za to, da človek ni fuknjen, da ni zmešan, da ni zaveden, da ni zmanipuliran. Kajti to, kar vam berem, je res. Ne pa tisto, v kar ste mnogi še prepričani, da je res. Gremo naprej. Baktuni predstavljajo časovnico, ki traja okrog 400 let. Od tukaj je 13 baktunski sistem dolg 5200 let. Njihova matrica je kreirana na ekspotencialnem binarnem sistemu števil z osnovo 20. In tukaj so izkoriščeni samo trije pogojni simboli, točke, ki označujejo enačbo linije, ki je ravna, ravna se pravi in ima pet enot. Stilizirane školke, ki označuje nulo, rang in popolnost. Sedaj mnogi imate predstavo o veličini kultur in civilizacij, ki so živele pred nami in nimate več razloga nasedati, da je svet obstajal zato, da pridemo mi, da smo mi najrazvitejši, da smo mi najpametnejši itd. Ne, mi smo deformirani, degradirani, nazadovali smo na nivo goje, ki si domišlja, da nekaj ve. Nič ne vemo. Gremo naprej. To je 20-tirni sistem, ki ima podobnost z univerzalnim binarnim, z univerzalno binarno kodo, ki je število, ki se nahaja v prvem rangu in ima množilec 1. V drugem rangu se množi z 20, v tretjem z 400 in tako dalje. Vrstni red prvih 13 členov reda je sledeči. 20 proti 1, 20, 400, 8000, 160000, 3 200 000, 64 milijonov, milijarda 280 milijonov, 25 milijard, 600 milijonov in tako naprej. A smo mi v stanju računati take dobe? Pa kje smo mi? Glupi, tupi, neupotrebljivi. Sodoben ciklus 13 baktunov se je pričel 3113. leta do te tako imenovane nove ere in končal se je 21. decembra 2012 v tej novi eri. Kar se tiče fraktalov, oni stalno ohranjajo proporcionalnost. Število 13 je fraktal, 130 proti 130.
kar je enako 13 krat 10. 144 fraktal 1440, kar je 1440 je enako 144 krat 10. Po slovensko-arijevskih vedah in koledarju koljadi dar, se pravi ta sprememba dob epohe, je predstavljena tako, da rokav naše galaksije gre ven iz ozvezdja lisice in se premešča v ozvezdje volka. Kaj bi tukaj bilo za dodat k temu tekstu? Ne se več naslanjati na staro. Lani je bilo tako, prejšnjo zimo je bilo tako. Vse gre na novo, bratje in sestre. Kontraproduktivno je delati primerjave tega trenutka in vsega, kar doživljamo, s čimerkoli, kar je bilo. Zato so mnogi zmedeni, ko od leta 2012 še zmeraj funkcionirajo na ta način, da govorijo, ja, pred 30 leti je bilo to, pa prejšnje leto je bilo to, joj, letos je pa drugače, nimajo nobene orientacije. Za nič se ne morejo oprijeti, kar je čisto razumljivo in zdravorazumsko sprejemljivo. Na nič iz preteklosti se ne moremo ozirati, kajti od 2012. leta smo v novi dobi, v vodnarjevi dobi in vse se nastavlja na novo. Pa tako tudi lokacija severnega tečaja geomagnetnega, ki prehaja v Ameriko, v Wyoming. Ko to pogledate, pol razumete veliko stvari, med drugim tudi to, zakaj tako pustošijo Ameriko. Zakaj so ljudje v Ameriki poskusni zajčki? Se itak nimajo izgleda, da preživijo pod večnim ledom in snegom. To je to, kar je v ozadju. Upam, da je to vsem razumljivo. Jurij Valentinovič Knozorov, doktor zgodovinskih znanosti, je prvi na svetu dešifriral spise majevske kulture in civilizacije, s tem, da bom tu se še jaz umešal not, ne? Maji so naenkrat izginili, niti trupel ni, nič ni, samo te zgradbe pa zapisi uklesani v kamen in v artefakte so ostali. Kam so pa šli? Kako so šli? To se vprašajte, gremo naprej. In kako to da so šli vsi? Njih niso pobili kavbojci, anglosaksonski zločinci. Gremo naprej. Zatem je odkritja matematično podkrepil Grigorij Jakovljevič Perelman v vidu oziroma v obliki formule idealnega goriva. Perelman že veliko let dela v strogo zaščitenem podzemnem kabinetu in je odklonil Nobelovo nagrado zaradi nevarnosti, da je Nobelova nagrada samo, kak bi rekel, past zahodnih obveščevalnih služb, da bi on šel ven iz Rusije in bi ga seveda ugrabili in mu pokradli vsa znanja, tako kot so jih ostalim znanstvenikom, ki nekaj pomenijo. Vsi so žalostno končali. Preden so žalostno končali, jim je bilo pa vse pokradeno. Gremo naprej. Razdelan je projekt z kodo Veper 1. Jamal
To je edinstveno mesto v svetu, kjer se dobiva kemijski element izotop osmijuma 1870S. Jamali, od katerega je odvisna možnost približevanja hitrosti svetlobe. Veste, za kakje tehnologije gre, a ne? Ko zahodni svet crkne, nam bodo dane na razpolago, pa bomo lahko potovali s skoraj svetlobno hitrostjo. Gremo naprej. Paralelno s tem, na svetu se pojavljajo indigo otroci. To je tako imenovana šesta rasa, ki poseduje nadnaravni intelekt in različne sposobnosti, ki niso karakteristične modernemu človeku. Imajo dobro zdravje, visoko mentalno razvitost, vse opči pogled na to, kako deluje svet. Se pravi, imajo božanski pogled na svet. Imajo posebne talente in še veliko drugega. Lahko bi trdili, da gre za čarobni desant rešitve vesolja, ki se razvija. Tu bom zopet jaz dodal svoje. Nažalost, taki otroci pridajo v roke prekletih, fašističnih, sotonističnih goj, ki si teh otrok ne zaslužijo. Takoj, ko se novorojenček rodi, mu najprej dajo cuker pod jezik. Potem ga brez vednosti staršev, brez vednosti matere in očeta cepijo. Koliko cepiv dobi otrok? Zakaj je toliko avtističnih otrok itd.? Zato, ker zlodeji, hazari, mafija, vejo za to in jih želijo onesposobiti že v času, ko so mamice noseče. Prepoznajte to. Zakaj je obvezno rojevati v bolnici? Zakaj se ne rojeva doma? Tu imate odgovor, da bi se onesposobilo šesto raso, bratje in sestre. In vsi, ki ste se cepili, ste kriminalci, pa če se tega zavedate ali ne, vsi, ki podpirate cepljenje in cepiva, ste kriminalci in delujete proti božanskemu planu in ni variante, nimate pravice dihati tega zraka. Evo, toliko od mene, z te strani. In tisti, ki se nad svojimi indigo otroci znašate, pa jih avtoritarno zatirate, jim lomite hrbtenico in jih vzgajate v goje, sužnje in prodajeno robo, kakršni ste vi sami, jebite si mater preklete barabe. Nafukali boste ko žuti. Pa ne zato, ker bi vam jaz hotel kaj slabega. Gremo naprej. Treba se spomniti celega niza eksperimentov s krvjo raznih narodov in ras. To se je dogajalo 30 let prejšnjega stoletja. Strani ruskega znanstvenika svetovnega imena, genetika profesorja Manojlova, ki so dokazali, da človeštvo ne more imeti edinstvenega prednika in skupno pramater. Dokumenti so poprej bili zaščiteni, ampak je nedavno z njih odstranjena oznaka stroge zaupnosti. Rusija bo predvodila
prerojeno civilizacijo zemlje. Kako odreagirajo svinje, prostitutke, goje, anglosaksonci, hazari in ostale mafije? Putina so šli in so ga enostavno razglasili za vojnega zločinca in izdana je tiralica za z njim v Hagu. E pa, dragi moji, če imate vse toliko pameti, pol veste, da je Putin pred Bogom prisegel, da bo rešil človeštvo pred temnimi silami in pred idioti, ki so vladali v dobi rib. In kdorkoli Putinu ne da podpore, je idiot. Totalni idiot. Kajti vsak, ki pred Bogom priseže, je vzet, to, temu se reče, to moj prijatelj, ne bom ga tukaj izpostavljal, ne pravi, ja, bo pa vzet iz prometa. Kajti božanski načrt se odvija ne glede na vse. In vsak je vsakega je moč zamenjati. Nihče ni nezamenljiv. Nihče. Zato tam trditev, ne, da je ta proces nemogoče zaustaviti. Nemogoče. Gremo naprej. Rusija bo vodila preporojeno civilizacijo zemlje. Center civilizacije se premešča v Sibirijo, drugače rečeno v pol toplote, torej v južno Sibirijo. Prav tako se je potrebno spomniti čebljanskega meteorita, ki je padel 2013. leta v jezero v Čebljansku. Zakaj glih tam? Poslušajte tole. Ki v stvarnosti ni bil samo meteorit, ampak bi lahko trdili poseben opozarjajoči artefakt, znak poslat od zgoraj. In nihče ni umrl. Zdaj pa poslušajte to. Nihče ni umrl. Kljub temu, da je imel moč 500 kiloton. Bom bral naprej. Ekspertna ocena je potrdila, da je jakost eksplozije 300 do 500 kiloton bila prisotna, ne? Kar je enako jakosti udarnega bloka najmočnejše ruske strateške rakete Vojvoda, ki ima specialno projektirane bojne glave za uničevanje ameriških mest. Se pravi 500 kiloton eno, 500 kiloton drugo. In nihče ni umrl. Gremo naprej. Zato tudi trdimo, da je to posebno opozorilo od zgoraj. Posebno za tiste, še posebej za tiste, ki živijo na 59. meridijanu. Nulti, univerzalni meridijan, sproveden nepravilno, kar je tudi dokazano s pomočjo najmodernejših navigacijskih sistemov GPS in GLONASS. Meteorit je padel točno na linijo, na kateri se pričakuje premeščanje polov matere Zemlje. V skladu s proporcijami zlatega reza, linija Pulkovskega observatorija, to je rdeči trg Moskva, in linija mesto pada čebljanskega meteorita, Greenwich, London.
Čebljanska oblast je generator taktnega signala oziroma frekvence vseh geofizičnih procesov Rusije in celega sveta. Ural, ki je srce Evrazije, eno od najbolj tajanstvenih mest sile v Rusiji. Na severovzhodu Rusije, v Jakutiji, tam vsi veste, da so uspeli Indijanci, Jakuti so Indijanci v Sibiriji, so uspeli prepreživeti in se niso mazali s politiko, niti z ničemer drugim, kar je bilo prisotno v Sovjetski zvezi in je prisotno še sedaj v Rusiji. Kajti vsi veste, da v Rusiji se poteka najhujša vojna med Hazari in ljudstvom. Dva glavna centra zla za celi svet, odgovorno to trdim, sta Moskva in kaj je že ono mesto gor? Petersburg, ne? Sankt Petersburg. Od tu gre vse zlo po celem svetu. Odgovorno trdim. Se pravi, da Rusi ta trenutek imajo največjo vojno. Znotraj Rusije to v Ukrajini je mačji kašelj. Kakšno vlogo pa ima Rusija v novem svetu, pa vsak od vas lahko gre, pa si začrta na osnovi tega teksta, ali? In ustvari predstavo, na katerem mestu oziroma položaju bo Ukrajina po premiku severnega pola oziroma tečaja. Gremo naprej. Se pravi, v Jakutiji, Republiki Saha, se nahaja geopatogena cona ogromne moči, ki bo kaj kmalo odkrila mnoge skrivnosti naše severne pradomovine, prelepe bele rase. Torej, govorimo o Hiperboreji, ali Skifiji, veliki Tartariji, veliki Asiji, Arktide, Arktogeje, se pravi Darije, in slovensko-arijevske imperije planetarnega nivoa. Ta tekst nam je posredoval Dobrica Milkovski, ni pa on avtor. Če bo avtor želel, ga bom jaz tudi omenil. Vkolikor niste razumeli, preberite, tam imate v jeziku Helma, ali pa poslušajte večkrat, da ne boste budale, kajti to, kar je tukaj zapisano, je 100% res. In da niste presenečeni in v šoku, ker vse, kar se zdaj odvija, ni vse samo Blue Beam projekt, ampak je projekt menjave zemeljskih polov. Tu bom še odprl komentarje, ker je nekdo zapisal. Tekst je pa napisal Stefan Vukovič. Se pravi, je zbral prave, verodostojne informacije, jih dal na papir, posredoval nam jih je Dobrica, jaz sem pa to tukaj prevedel s svojimi pojasnili, da bi vam olajšal razumevanje. Ključ je zmeraj, bratje in sestre, v razumevanju. Kaj ti idiot, ki ne razume, zakaj se gre, zmeraj napačno reagira, živi v svojih lažnih prepričanjih in ostaja idiot. In še en sindrom ima, on je žrtev dogajanja. Prepoznajte tudi to. Zdaj pa tako, jaz sem objavil na svojem zidu fotografijo
tega meteorita iz 2013. leta. Imam en košček tega meteorita. Preko njega sem dobil verodostojne, originalne informacije in vesel sem, da mi je uspelo priti do tega koščka, ki vsebuje vse, kar je meni potrebno vedeti. Kdor me ima za budalo, ima to pravico, naj me ima. To ni moj problem. Zdaj pa tako, ko sem objavil to fotografijo, lahko si ga pogledate, sem tudi pri Liveu z Dobrico povedal, ne, da tisti, ki ste dovolj razviti, lahko vzpostavite komunikacijo preko fotografije in pridete do podatkov. In bom končal svoj ta Live z tem, kar je zapisala Danila Končar. Danila, svaka ti čast. Miran, in prevajal bom, če mi dovoliš. Miran je v zadnjem javljanju v živo z Dobrico, včeraj, pojasnil, kaj je ta komad meteorija oziroma meteorit. Predlagal je, da kdor želi, gre v meditacijo in se poveže z meteoritom in ga vpraša, karkoli želi vedeti. Pravkar sem to storila. Pristopila sem, odmaknila mentalno vse to, v kar je zavezan, močno je seval z energijo. Se pravi, močna energija je bila prisotna. Dotaknila sem se ga in vprašala, odkot je prišel, če pa je iznad nas kupola. Dobila sem odgovor. Iz notranjosti, iz vode. Pričele so mi teči solze. Energija privlačenja oziroma magnetična energija je bila zelo, zelo magnetna. Naenkrat sem se znašla v vodi in kamen oziroma meteorit me je vlekel na dno, držala sem se za rumen trak. Videla sem svetlobo in prehod. Dobila sem sporočilo, da je tukaj Atlantida. To, da nisem mogla vstopiti, niso mi dovolili vstopa v Atlantido. Rekla sem, da se bojim, ker je občutek bil zelo močan. Meteorit se mi je iztrgal iz rok, ali sem ga pa spustila in rekel mi je, drugič, zelo intenziven občutek. Kratko je trajalo in nisem nadaljevala. Danila Končar, vsaka ti čast, hvala ti, da si vzela čas, da si to naredila, da si imela hrabrost, da si to naredila in da si to tudi objavila. Mislim, da si lahko vsem, ki me sledijo za vzor. Vsaka ti čast, Danila. Ko se boš ti osvobodila, ću preći ovako da se ne mučiš, kad se oslobodiš svih svojih strahova, prolaz u Atlantidu će ti biti dozvoljen. Moja preporuka, kad ti se to dogodi, zadrži to za sebe. Molim te, sestro. Jer kad dođe pravo vreme, onda ćeš sve što naučiš u Atlantidi i o Atlantidi moć prenest kao informaciju na druge ljude. Evo, ako se ti sa time slažeš, naravno, slobodna je volja, jer ja nemam pravo nametat ništa svoje, ni tebi, ni nikome drugome. Evo, toliko, bratje in sestre, pa bom še plači, jer ti se čisti duša i otvorit će ti se sećanje na Atlantidu, pa ćeš se još za nešto pokajat, tri stvari imaš za odradit, jeli?
I onda ćeš putovat na Atlantidu kad god htjela i onda će i tebi bit glupi svi što objavljuju, bilo što objavljuju jeli, u Atlantidi, jer imat ćeš direktno informaciju. Ja? Isplaći ovo, nek ti se očisti duša. Mile Kovačević je zapisao kristal. Je, ampak to ni monokristal. Ampak je sestavljen iz veliko različnih, kako bi rekao, teh uzorcev kristalnih in materij. Tako da od zunaj je od toplote obdelan, ima opisujem ga, ker ga imam tukaj, ne? Sem ga imel v rokah. Znotraj izgleda ko pesek različne barve, ne? Največje barve kreme, kremasta barva, ko bela kava, ne? Pol so pa razna zrnca not, ne? Obdan je pa z temnim, kaj ti tisto temno je od eksplozije in od tega, ker je gorel v zraku. Ne? Sem pa danes odprijateljil eno nesramno baburo, ki je dala negativni komentar na to, kar je naša sestra Danila Končar napisala, taki naj grejo tam v Lidl, Spar ali pa kamorkoli hočejo, ne, v Mercator, ne vem, kamorkoli, ne, ni jim mesto med nami. Evo tak, to je to, bratje in sestre, jaz bom zaključil. Upam, da bo danes večer, da bo danes Dobrica dosegljiv, da bo fraj, da bo svoboden in dovolj spočit, da ob 9 narediva live. Vsi ste dobrodošli. Hvala vam, ne, na vašem sodelovanju. Kaj je pa v tehnosferi, pa itak vidite. Bom jaz obrnil kamero, samo da to, kar je pomembno, pokažem. Evo takole. Fronta gre, se pravi, do Belorusije, v Belorusiji ne morejo nič, ker je Belorusija zaščitena. Isto tako je zaščitena kompletna Ukrajina. Rolling ne morejo narediti. Vidite, da je luknja, pa tukaj luknja. Tako da to rolajo bez veze. V fronto samo nabijajo, zdaj nad Polsko. To pa rinejo na Avstrijo, so že šli čez Mađarsko. In proti Slovenistaniji, prekleti hudičevi Slovenistaniji, natovski fašistični, nacistični deđeli, njihova deđela Slovenzija, in na Hrvatistan že je prišlo not v Vojvodino, a vidite, tako da sam zračni tok je nezaustavljiv, se pa vse razkraja. Drugod pa nič ne morejo. Blokada, gotovo, in mi smo vsak dan bolj efektni, vsak dan močnejši, ne? In zahvaljujem se vam vsem za sodelovanje. Rastline niso zmrznile, imeli bomo hrano. Če pa tukaj in tam, kje lokalno so, jaz sem rekel, mi lahko delujemo generalno, lokalno je prepuščeno vsakemu posamezniku, ki ima to zavest. Tisti, ki nima te zavesti, pa naj on in tisti, ki živijo okrog njega, žrejo strupe, sranja, prehrambene proizvode in druge neumnosti. Evo, toliko, bratje in sestre, vsem želim lep sončen dan in dobrodošli ob 9 zvečer v javljanje v živo z Dobrico. Srečno!